jaz vem, da če bi znala tako super plesati, sigurno tudi starši znajo tako super plesati. In ne bi prosila vsaka, da gre po svojo babico, očija, babico, vse, ki ga imate s sabo. In bomo skupaj zaplesali, če se srečam. Ne bodo šlo, bomo plesali, bomo prihajali, plesali, da bi bomo morali tako. Rekla bom se. No, skoraj že se zbrali. No, zdaj pa sam še vam seznamo dovolj prostora, da bomo lahko tudi umirili. Znamo pa lepo vsi, ravno roke, proste, gledi bomo stupili mački na red, to bo na red, znamo se na red, ja, reče mjau mjau, pripravamo krava za roke, pa je mu, mu, potem pa da še v poške rečemo ko, ko, in ko mu se je taca, reče v roke, ja, dimo. Ja, da, skupaj pa da dimo jo kače pripravo. Bravo, če dobito, še zdaj bomo zavrtiti, pa bomo dali prst gor, da se zavrtimo. Lahko do starša pravno primeš, pa se zavrtite, ja? Ja? To? Ja? No, zdaj pa še skušno rečemo hura in bo nešto zlo še boljši, pa štejši. Zdaj bomo rekli, da bi smo imeli eno skočno, da bi bilo dobro, no? No, dobro, bravo, da pa smo. Če si srečen, zdaj ponovim se okrej. Mjau, mjau, mu, mu, ko, ko, ks, ks. Če si srečen in če srečen, rad bi še ni vzmetu. Če si srečen, zdaj ponovim se okrej. Mjau, mjau, mu, mu, ko, ko, ks, ks. Zdaj pa kazi. Če si srečen, zdaj ponovim se okrej. Če si srečen, zdaj ponovim se okrej. Če si srečen, zdaj ponovim se okrej.